Lepo zdrav, danes bom barvala za distres Inki. In ker je dela veliko, je najbolje, da kar pričnemo. Za današnjo voščilnico sem uporabila čopiče, distres markerje v rumeno-oranžnih tonih in pa v treh zelenih tonih in pa tinin set štampiljk vrtnice. Na strani sem si že pripravila ta večji akrilni blok, ki mi bo služil za to, da bom nanašala same distres markerje in pa košček akvarelnega papirja. Preden začnem z barvanjem, sam motiv embosiram, kar pomeni, da ga moram najprej vtisniti z to lepljivo Versamark plazinico. Pošteno vse skupaj pritisnem. Zdaj boste malo težje videli, kaj počnem, ker je belo na beli podlagi, vendar potem kasneje, ko bom barvala motiv, bojo ti robovi vrtnice lepo prišli do izraza. Za embosiranje uporabim ta fini beli embossing prah. Takole odvečnega otresem na papir, s pomočjo katerega bom vse skupaj vrnila v lonček s prahom. Tam, kjer ne želim, da se mi prah prime, ga odstranim kar s čopičem in vse skupaj vrnem v posodo. Zdaj še utrdim sam prah tako, da uporabim pištolo, ki piha vrod zrak, in tukaj lahko že vidite, kako je vse skupaj embosirano. Akvarelni papir pričvrstim na podlago z tem zaščitnim trakom, ki ga sicer uporabljamo, kadar barvamo stene. Tako se mi bo manj upogibal, kajti pri uporabi vode se začne papir nekoliko upogibati. Pripravim si na akrilnem bloku distress markerje v dveh tonih, vendar preden začnem z njimi barvati, pošteno nanesem vodo na samo podlago. In sicer jo nanašam na posamezne liste vrtnic, ampak ne vse naenkrat, ampak na primer nanesem na notranje tri. Voda mi namreč omogoči, da se bo sedaj barva distress markerjev razlila po posameznem listu. Barvo začnem nanašati na notranjem robu in kot vidite, se ta potem počasi sama premika proti zunanjemu robu. Kolikor pa se ne, pa ji še pomagam z čopičem, ki ga nežno namakam v vodo, vendar tako, da ni preveč moker. Tako ustvarim ta učinek, da je na notranjem robu temnejša barva kot na zunanjem. Meni je to res najbolj preprosti način barvanja, ker nisem v tej tehniki noben mojster in mi je všeč ravno to, da se barva priliva in da sama ustvari sence. Embossing robovi so mi pa hkrati kot nekakšna ograja ali zid, ki preprečuje, da bi se barva preveč razlivala po celotni površini. Tukaj vidite, da isti potek nadaljujem v drugi vrsti samih cvetnih listov in ker se mi je tukaj barva že malo prilivala, ker je bilo vse eno toliko vode na površini, sem se odločila, da bom vmes barvo posušila z svojo pištolo, ki piha vrod zrak in tako znova začnem na začetku, se pravi nanesem samo vodo in na to znova barvo. Če mi pa barva vse eno preveč razlije, potem pa uporabim to papirnato brisačo, ki je prav tako obvezen pripomoček že zaradi tega, da vmes čopič obrišemo, če je preveč moker. Mogoče na tem mestu naj vam še povem moje izkušnje o samih čopičih. Ko sem začela z to tehniko, sem uporabila kar čopiče, ki sem jih imela doma, se pravi takšne tiste najcenejše. In nisem bila najbolj zadovoljna z učinki, ker je to čisto podobno, kot kadar uporabljate poceni čopiče, ko barvate recimo stene. Ker imajo manj teh dlak, se tudi manj barve prime in vam dlake odpadajo, plus tega je težje natančno nanašati samo barvo na površino. In isto je tukaj, in odkar sem si potem kupila
set teh čopičev od Rangerja, je delo veliko enostavnejše in veliko bolj natančno je možno nanašati samo barvo. In po mojih izkušnjah so zelo kvalitetni tudi ti čopiči, v katere je možno v zgornji del kar dodati vodo. Mogoče ste se zavzeli, da sem enega takšnega pokazala čisto na začetku. Sedaj obrišem svoj akrilni blok in nanj nanesem dva temnejša tona. Zamenjam tudi čopič z čisto tankim. Prej sem uporabljala takšno srednjo debelino. In samo ob notranjih robovih nanesem nekoliko temnejše barve. Temu bom dodala na to vodo, ki bo znova omogočila, da se barva razlije po celotnih cvetovih. Tu se že lepo vidijo sence, ki se pri tem ustvarijo. Če kontrast ni dovolj močen, lahko v teh primerih dodate tudi kakšen rjav odtenek. Jaz sem zadovoljna s svojimi sencami in tukaj delo z cvetom končam. Zaščitni trak z akvarelnega papirja sem odstranila, zato da sem s pomočjo pištole, ki piha vroč zrak, sam motiv posušila. In zdaj sem embosirala še odtise samih zelenih listov, kar bi pa seveda lahko naredila že takrat, ko sem odtisnila in embosirala sam cvet vrtnice. Na akrilni blok sem si nanesla tri odtenke zelene barve in znova začnem najprej z vodo, nato z svetlo zeleno in nato z ostalima dvema odtenkoma. Vse to bi lahko povsem enako delala tudi z distress inki, in sicer tako, da bi barvo z blazinice nanesla na sam akrilni blok in bi nato po istem principu barvala. Vsekakor pa lahko preizkusite tudi vodene barvice ali pa tempere. Mogoče za začetek boljše celo vodene barvice, ker se po mojem nekoliko boljše prelivajo, tempere so bolj goste, ampak velja poskusiti vse. Če vas zanimajo odtenki distress markerjev, ki sem jih uporabila, boste seznam le-teh našli na ustvarjalni skrinji na svetu in lahko na ta način izberete enake odtenke samih distress inkov ali pa uporabite povsem druge odtenke. Naprimer, zanimivo bi bilo seveda v klasični rdeči barvi za vrtnico ali pa tudi v modri, kjer pa vrtnica izpade bolj kot cvet hortenzije, na primer. Barvanje listov je praktično pri koncu, samo še malo najtemnejše, da dobi malo več sence. In temu sedaj sledi še sestavljanje same voščilnice. Da ne bo celoten video predolg, bom pohitrila tudi ta del sestavljanja. Izrezala sem še dva dodatna kartončka, ki sta malenkost večja od tistega, na katerem je odtis vrtnice. In jo ob strani pobarvala kar z distress inki, da sem tako uporabila iste odtenke kot že pri samem barvanju vrtnice. Robove sem vedno nato še podistresala z enim temnejšim odtenkom in se odločila, da tudi ta kartonček z vrtnico nekoliko ob straneh pobarvam z zelo svetlim odtenkom. Distress inka se pravi z old paper. Pri tem sem robove še nascefrala in še dodatno podistresala. Isto sem nato naredila še s tema dvema pobarvanima kartončkoma. Kot vidite, za podlago sem uporabila to silikonsko rjavo podlago, ki je odlična prav za distresanje, ker je gladka in lahko lepo potujete s temi blazinicami po podlagi. Vse skupaj sem takole sestavila, nekoliko poševno. In dobro je, da vse skupaj postavite pod kakšno težo, kakšne knjige, da se povsem zravna predvsem ta košček papirja, na katerega smo barvali. Robove same osnove sem poštempljala z zelenim listom, dodam še tinin napis, prijatelji so cvetje v vrtu življenja.
In na to vse skupaj zalepim na samo osnovo, najprej ta kartonček, potem pa še sam pobarven motiv. Tako pa zgleda končni izdelek skupaj z mojimi pobarvanimi prsti. Hvala za ogled in se vidimo kmalu.